Predstavniki ribiške družine Maribor so skupaj z gasilci in predstavniki civilne zaščite pričeli s praznjenjem ribnika. Pri tem jim je na pomoč priskočila črpalka, ki so jo priskrbeli pri civilni zaščiti. Vsi tisti izpusti, ki so bili predvideni za te namene, ne delujejo, oziroma je tako dolgo že od tega, kar so jih zadnjič uporabljali, ne, da smo morali pač na izpostavi Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje poiskati pomoč in sicer v črpalki. Vodo bomo izčrpali. Še preden bo ribnik do konca izpraznjen, torej predvidoma do četrtka popoldne, bodo začeli s premeščanjem rib, ki jih bodo naselili v razvanski ribnik. No, donot prebivajo dve vrste rib, ne. To so take avtohtone in alohtone. Tice so prinesli morda tudi ljudje ali pa race, a ne. Tice bomo eliminirali iz okolja, krape in koje pa preselili v drugi ribnik, ker bojo pač imeli več možnosti, da preživijo. Sicer bo jih malo manj krmili kot tle, ampak bojo pa nadaljevali svojo življenjsko pot. Kot je še ocenil Javornik, bodo polovili približno 500 kg rib. Sicer je poudaril, da si želi, da bi v ribnik naselili nekaj okrasnih rib, tudi ko bo sanacija zaključena.